meni osebno ta posel v odnosih z javnostih ni pretirano legel na dušo. No? Se veste, da v aktivi vsega nekaj Slovencem malo spahne ali pa malo naredi sivo predvečni. Brez potrebe. Predsednik uprave Aktiva Group je finančni genij in je naredil to, kar je naredil in jaz mislim, da je prav, da se začnemo tudi v Sloveniji zavedati, da bogati ljudje obstajajo in pravzaprav tudi morajo obstajati.